težave so s temi princi. Zakaj si moral ogledovati svoje kumare prav takrat, ko hočem govoriti z njim? Štefan! Solice pojdi! Se nam pogovarjate s kom tam zunaj, papa? Mar misliš, da ptiče preganjam? Ne zmiguj z rameni, ušesa ti potrgam. Kakšne sinove imam. Poglej, kaj dela Štefan. Kumarogrize. Kaj? Kumarožveči. Kako ogabno. Jaz na vašem mestu, papa, se ne bi več ukvarjal z njim. Kraljevič mora biti prikupen, eleganten, vzvišen. Kaj ne vidite, dragi papa, da nima niti trohice dostojanstva. Kot bodoči kralj je popolnoma neuporaben. Zmešalo se ti je. Kdo pa bi še lahko bil kralj? Kdo? Papa, saj niste slepi. Ojej. Štefan! Presnet, zginil je kot kafra. Tukaj sem, papa. Ste mi želeli? Kuhali smo obljubil nekaj mladega fižola. Fižol? Blah. Francesko, nehaj! Kdaj boš nehal vrtnariti? Kdaj boš končno postal princ? Zadnjič je stal med kumarami. S kitaro v rokah je strmel nekam daljavo. Globoko zdihoval in nato zapel. Kaj? Nekako takole. Srce je polno hrepenenja, le tebe videti želi. Predraga mila Doroteja, na smeh pogled na klonimi. A zato nimaš časa izpolnjevati tvoje prinčevske dolžnosti? Prav zdajle imam toliko dela, papa. Poslušaj, Štefan, nisem samo jaz odgovoren za blaginje te dežele. Moj naslednik si, mlad in zdrav. Saj vam jaz pomagam, papa. Jezike zobe, s tvojim bratom govorim. Zelo rad bi vam ustregel, ampak tak že nočem biti kot je Francesco. V trakcih in čipkah bi se počutil kot bedak. Saj tudi si bedak. Modna oblačila, priklanjanje, nasmihanje, fino govorjenje, prilizovanje in laži. To ni zame. Štefan, nekoč boš kralj. Upam, da še dolgo ne. Papa, saj se še niste naveličali kraljevati, kaj? To ne, ampak misliti moram na to, kako bo v bodoče. Seveda, papa. Veš, sinko, na kraljevanje se je treba pripraviti. Nehaj se zabavati z glinasto posodo, nehaj strgati brdenje in pisati pesmi. Ne bodi tako... Robat. Kaj pa ne naredim? Poročitce moraš. Poročit? Natančno tako. Poročine se žensko? Kaj bi pa ti naredil, Francesco? Ne sprašuj ga, on se nikoli ne bo poročil, ker se boji, da bo žena kradla puder. Ste ne rekali nekam tukaj, ne, papa? Tako ti bo primarno pova. Tebi pa ukazujem, da se poročiš. Samo tako boš nehal zapravljati čas in se zresnil. Ampak s kom naj se poročim? S kumamo, au! Ne boš birat kraljevsko hči, kaj? Ja, papa, prav njo hočem. Predraga mila, au! Kako si upaš pomisliti, da te bo hči kralje tulipana sploh pogledala? Odločil sem se, papa, moja žena bo ona ali pa nobena. Pravijo ji mesečina. Poslal ji bom darilo s pozdravi. Kaj pa jej boš poslal? Komeček. Opica! Poslal ji bom čarobni cvet, ki se razpre enkrat na leto. Če ga poduhaš, nisi več žalosten. Pa slavčka. Nor si! Že mogoče. In še pesmico ji bom napisal. Kako neumno, smejala se ti bo. Francesco, nehaj se norčevati z brata. Nesramen si in ljubosumec. Seveda, priznam. Poberi se, preden ti priselim klofuto in ne mahaj mi pred nosom s temi trapastimi čipkami. Zgini! Z veseljem, dragi papa. Kako se šopiri in spakuje, Štefan pa kraljevo hči hoče ali pa nobene. Če dobro, da ne ve, da sva s kraljem tulipanom skupaj hodila v šolo.
Potem si pa ti obisk. Ne, afriška princesa je benovina sem. Kakšen dolg čas, ne ljubi se mi več. Ta igra je neumna. Jaz sem ena princesa Doroteja, kralja tulipana. Proč! Kako si drzete na me jezite? Spravite se proč! Neumne! Neumne! Neumnice! Je to tvoje, draga hči? Zakaj si tako žalostna? Saj imaš zmeraj kaj novega. Vse dobiš, kar zahtevaš. Krilatega konja pa le nimam. Prosim, nehaj, no. No, mesečina, dragica. Pa toliko dela imam. Bit kralj ne boš najtežji poklic na svetu. Ja, papa. Nekdo prihaja. Gotovo je kakšen snubec. Oh, te državniške dolžnosti. Kraljica, princesa! Kaj se je zgodilo? Čemu ves ta hup? Ne bi šlo tišje. Zdaj me bo začela bolet glava. Poglejte, kraljica! Darilo za vas! Darilo? Zame? Prekrasno darilo! Kako lepo, dobila si darilo. Ko bi bila vsej mehna muca. Dajte no, odprite še enkrat to zadevo. Čudovito, prečudovito! Meno glej, cvet. Prelep je. Kako diši. Kako lepo diši, kot pomlad. Te mavrične barve. Čudovito. Čudovito. Jaz bi raje imela muco. Ampak, hčerka moja, to je krasno, naravnost šarmantno. Pst, poglejmo, kaj je še notri. Ptiče. Slavec. Krasno, čudovito. Prelepo. To petje me spominja na glasbeno skrinjico pokojne kraljice. Isti glas, ista melodija. Mojstra, ki napravim tako umetnino, moramo najti. To mora biti izredno spremni mojster. Izredno nadaren mojster. Radovedna sem iz česa je ptiček. Ljubica. Kaj pa sem rekla takega? Mogoče je iz smaragdov. Ljubica ptiček je. Tu je še neko sporočilo. Pokaži. Spoštovana in nadvse ljubljena kraljična Doroteja, hči kralja tulipana, vladarja sosednje dežele. To je pa zelo dobro napisano, moram priznati, zelo pametno napisano. Odkar se mi srce za vas je vnelo, miru več nimam ne pokoja. Življenje ni več radostno in neveselo, je mračna, otožna duša moja. Kako galjivo, da ne rečem naravnost pretresljivo. Galjivo in pretresljivo. Poglejmo, kaj še piše. Zato vam v dar pošiljam vrtnico in slovčka in poleg njiju svoje še srce. In vaša volja ne odloči, če za moža bi vzeli me. Kako možato. Kako nebeško. In kdo je ta vides, ki piše tako vanljive in tako možace veze? Princ Štefan Peteršilj iz sosednje dežele. Očka, če je pa od Štefana, zavračam njegovo darilo in pozdravim. Ampak princ Štefan te zasnubil. Ko bi meni pri Štefan poslal tako zaljubeno pesem. Ne samo, da je najbolj nadaren mojster, tudi pesnik je. Danes je tako malo dobrih pesnikov. Res so redki in princ Štefan je eden najboljših. Danes je praznik, slavnostni dan, vrtne v spočetju in soncem obsjan. Se hijacinte, lilije, tulpe in pionice,
tiše. Solat ne pa brenn. Tako smo utrujen in ravno sredi največjega dela se je moralo to zgoditi. Spoštovane dame, razvedrite na mojo hčerko. Na sosednji dvor pa sporočite, da moja hči zavrača sljubljene princa Štefana. Najprej pa me pospremite na splet. Ojej, takoj moram poklicati kralja Petršilja, saj sva bila sošolca, nekaj morava ukreniti. Was je Štefan raznizu, papa? Oba me zita, ti s tvojim značajem in čipkami, Štefan pa s čarovno rožo s sladčkom in pesmimi. Torej mu princesa Doroteja ni naklonjena? Smešno je bilo misli, da bo drugače. Če se kmalu ne začne obnašati, kot se spodobi, Kaj boste, papa? razdedino ga bom. Imenitno. Prisilite ga, da se oženi, ali pa ga razdedinite. Šah! Imenitna misel, prisilil ga bom. Tako je. Hvala ti, moj dragi dečko, zelo si mi pomagal. Ni za kaj. Samo previdno, pa... Pa se bo ujel na limanice. Štefan! Štefan! Ja, papa. A tukaj si, kaj pa delaš? Igračko za hčerko glavnega svinjarja. Sporočilo imam za te. Od kraljične. Ja, strašno je užaljena. Odklonila je tvoje pozdrave, zmečkala rožo, zlačka pa spustila. Neumna punca. Prav, če pa tako, ji pa pošljem... Nočete več ne videti in ne slišati, to je njena zadnja beseda. Ne pa tudi moja. Moja nevesta bo ona ali pa nobena. Papa, nikar ne prenašajte tega. Mir, smrkavec! Pravzaprav, oprosti, tega ne bom več prenašal. Praviš, da se boš poročil s hčerko kralja Tulipana ali pa z nobeno. Jaz ti pa pravim, da se boš poročil z njo ali pa ostaneš brez krone. Kar se ne razburjajte, papa. Glava vas bo Pa bolela. naj me, sem kralj ali nisem. Če z v enem mesecu ne pridobiš princesine ljubezni, te razdedinim. Brez skrbi. Princesa bo moja. Brez princese ne bo kraljestva. Sejte še pogledat noče. Tako je rekla. Bomo videli. Preoblečen bom šel k njej. Preoblečen v hlapca, v svinskega pastirja. Mogoče. Lahko noč, papa. Zaželite mi srečo. Lahko noč, moj dragi dečko. Res ti jo želim in pazi nase. Ne skrbite zame. Lahko noč, bratec. Šah, mat. Ampak državni posli mi ne dajo počivati. Ne vem, kaj naj s tabo. Kaj bo rekla Doroteja, ko te bo zagledala? Najboljše bi bilo, da te pošljem nazaj. Če bi bil moj, bi te bil prav vesel. Tako pa... Žalostno je res na svetu, mnogo dela in garanja. Enem samem dolgem letu si tvoj Bož
Potem pa bom spet sedel na prestol in vladal. Da me bo začel boleti hrbet in bo spet treba poklicati zdravnika. Ko se bom pozdravil, bom spet stal, sedel na prestol in vladal. Tistega, ki si je zmislil vladanje in oblast, bi bilo treba obesiti. Žalostno je res na svetu, mnogo dela in garanja. Enem samem dolgem letu si ne voščim malo spanja. Grozno to življenje, polno je opravkov, grozno to trpljenje, če tudi sam si halen. Komaj da vstaneš, vladati začneš. Pokličite Dorotejo. Dej, Kdo me moti? jaz, vaša veličanstvo. A ti, kdo pa si? Bog fan, brez goma. Nekaj zadelati iš. Obrni se proč, kaj ne vidiš, da sem v pidžami. O ja, vidim, kot ste glih ostali. Ja, očka. Kaj pa buliš? Prinesi mi nohaljo. Ja, očka. Vi ste pa močen, pa bogat kralj, a ne? Kaj bi ti pravil? Nikam ne glej tja, rajši povej, zakaj si prišel. Saj sem rekel veličanstvu, del išem. A bi se v gradu kaj najdel zame? Službo bi rad, res ne vem, če se bo kaj našlo zate. No, bo kaj, pred tujimi ljudmi ne morem vladati v pidžami. Kako si drzneš tako zjad vame? Z vašim atam se moram pogovoriti, gledam pa zato, ker ste bili tako žalostni. Zase se brigaj. Torej, službo bi rad. Kaj pa znaš? Vse. Pokaži pa se. Da, delovne roke imaš. Se to je Štefan. Pravno sem se spomnil. Potrebujem nekoga, ki bi pasel prašiče. Z veseljem, gospod, svine so prav luštne. Kaj pa plačil? Plačilo? Seveda, plačilo. Dobil boš kosilo in večerjo, prav? A ne bi mogli k temu dodati še kakšen zlatnik? A tako? No pa ne bo. Vse so svinje res precej zanemarjene. Takoj moram telefonirati kralju Peteršilju. Kar pridi. Saj si tukaj doma. Sem se ne videla, da imaš zlomljeno perut. Da mora ves čas kdo paziti na te. Tako, spet si na varnem. Misliš, da mi bo uspelo pridobiti princesko? Dober dan vam želim, ljube svinje. Danes popoldne vas odpeljem v gost. Imenitne koreninice so tam. Kako debeli pujsi ste postali. In tu pri vas letešni dni. Žuga! Kako mi je žal, žugo so svine požrle. Zdaj je zapletna boja. Če ga više niso vedle. Zapret vas dam. Svine so tako požrešne. Na grem po drugo žogo? Ne, naveličala sem si teh otročjih iger. Joj, tu je pesnica, ki jo znam zaigrati z enim prstom. Iz vašega lonca se sliši. Zmeraj igra, kadar vzdignem pokrov. Kje si dobil ta lonec? Naredil sem ga, princeska. Poljubi Augustin, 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 poljubi Augustin, Augustin. Poduhajte paro, princeska. Zakaj pa ne bi duhala to tvojo gnusno kuharijo? Korusni škanci so
Omije, kako si drži zahtevat ne tole duha? Neš gance, paro. Poduhajte paro, pa na glas recite ne mi. Zaduhali boste, kaj bo ta oseba imela za južno. Ne verjamem ti. Lahko probate? Poskusi ti. Vas je povabil? To je pa že preneumno. Ne bom, ne priti svinja. Boste videti, da ni nič težko. Njena visokost, princesa Doroteja. Pečena piška, pa kruhova omaka, za na vrh pa jabučni štrudel. Deci povedali v kuharju, da ne maram kruhove omake. Takoj. Moj slavček. A ga hočete nazaj? Ne, to je darilo tistega domišljavega princa Štefana. Najraje povoham faro. Princ Štefan iz sosednje dežele. Pa si ne zgolj ufal, samo žgance za prašiče duha, tvoje oglavno kosilo. Dajte, poskusite še enkrat, pa recite in drugimi. Morbit je princ predaleč. Cale, pa ste mehr prav. Še enkrat bom poskusila. Kraljevska princesa Doroteja, hči kralja Tulipana. Tiši pogoba. Kako staneš? Pa jabolčni zavitek. Daj mi lonček. A niste rekli, da ne boste več jemali daril? Karo, držite to možno. Piskrat pa puste na mir. Razjezila se bom in kričala, če mi ne daš lončka. Za piskrat hočem 5 polubčkov, princesa. Na 5 poljubov in jaz ne te poljubim. Noben drug. Zmešalo se ti je, gremo tale in no. Sam 5 polubčkov. Ne, gremo. Žal mi je, da se razjezila. Poljubi Augustin, Augustin, Augustin. Poljubi Augustin, Augustin. Lonček hočem, plačala bom ceno, ki jo zahtevaš, pastir. Stopite se, moje dame. Dame, štejte. 1, 2, 3, 4, 5 in konec! Piskar je vaš, princeska. Ojoj, se tja vas sploh da ne mara več. Premislila si bo. Svinje. Se boš ne odreči, ti trapasti ptič. Hej ti, sluga. A jaz? Ti, ja, teba je, nič ne vidim. Menda si sluga ali kaj? Kralj Tulipan se hoče tukaj sestati z mano. Poberi se. Prejmom dat svinam jaz. Kako umazano delo. Fuj, prašiči. Je dobro, okej. In še pogovarja se z njimi. Debec. Hej ti, svinski pastir. Ja? Jaz sem princ Francesco iz sosednje dežele. Poslušaj, Francesco. Kako si drzneš? Reci mi visokost. Ampak Takoj. visokost obrni se, ti bom... Nič ne boš, zgini, kralj Tulipan prihaja. No, pa adijo, visokost. Svine so se najedle, grem pa še sam večer. Aha, tukaj ste. Žal, prej sem imel premalo časa. Mislil sem, da bova tukaj manj uradna. Ste kaj videli svinskega pastirja? Nemogoč tip. Se vam je zdel kaj čuden? Mislite, da si tako natančno ogleduje navadnega kmeta? Pustiva to. Prosili ste me za pogovor. Prišel sem vas posvariti. Imam starejšega vrata. Vem, kje pa je zdaj? Ne vem. Vem pa, da je brezobziren in blazno včasih lepen. Kaj res? Res, dolžnost mi veleva, naj vas opozorim. Na vaš dvor je prišel preoblečen. Pretiravate. Hoče vas prevarati, da bi mu dali kraljično za ženo. No, to bomo pa še videli. Toda, povejte, bi spoznali svojega brata v njegovi preobleki? Prav gotovo, kjerkoli in v kakršnikoli preobleki. Dobro večer, pastir. Rajši stopiva kam drugam. Morda imate prav, princ Francesco. Lahko noč, dečko. Lahko noč, gospod. O, princeska, kaj pa vi tle delate? A
znaš napraviti še kakšno drugo stvar, razen očka? Zdaj sem končal posebno skrinco. Sad zna narediti skrinjico. Tak je že ne. To je čisto navadna otroška igračka. Ki od prejšnje slišal kagulčki. Joj, še nikoli nisem slišala lepše skladbe. To skrinjico bom obdržala. Opa, a niste rekli, da ne boste več jemali daril? Koliko pa hočeš za njo? 100 polubčkov. Sej si no, skladbe, Kraljična pravi, da vas moram poljubiti. Poljubiti me mora njena visokost sama, če bo dobila to skrinco. Ne bo ji všeč, ko bo to slišala. Spoštovani svinski pastir, princesa mi je kazala, naj vam ponudim lice za 100 poljubov. Kar recite ji, da me mora sama kušati. Jaz vidiš, da raste bolj, vaša predloga sprejela. O ne, nič ne bo. No, katero je izbral, katera bo plačala? Pravi, da morate ka vi plačati. Saj sem vedela. A naj mu bo. Poslušaj, pastir, dobil boš 100 poljubov. Obstopite naj. Moje dame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Lej, pred svinskim dnevom so se zbrali ljudje. Kaj se je zgodilo? Moja hči poljublja svinskega pastirja. Sej. Dorotea! Joj, očka! Kaj takega pa še ne. Ti bom že dal poljubljati svinskega pastirja. Kakšna kraljična pa si. Hotela sem skrinjico, ki igra, on pa je zanjo zahteval 100 poljubov. Ti bom že dal skrinjico. Saj ne bom več. Jasno, da ne boš več. Poberita se, oba. Oprostite, ker se vtikam, vendar, če je kraljični tak prostak všeč, naj ga tudi vzame. Mislite, da bi se vaš brat strinjal s tem? Prav gotovo. Pastir, moja hčer bo še vzel za ženo. Sej me ne mara. Če te mara ali ne, vzela te bo in to takoj. Pojdi z njim k meniku v vas in naj vaju poroči. Potem pa ledica si kočo in ne prikažita se mi več pred oči. Saj ne misli zares, očka, prestrašiti me hočeš. Bodi nežen z njo šti. Pastir, Potrudil se bom, gospod. če si bo pridobil njeno srce, bomo pozneje praznovali pravo poruko. Če ne, Zakon ne traja 3 tedne. Tako bo dobila princesa dobro nauk. Potem jo odpustite, jo pripeljite nazaj na dvor, svinjarja pa obesite. vaši nasveti so zelo dragoceni, princ Francesco. Hvala, no, pa nasvidenje, gospod. Nasvidenje. Kaj moramo poklicati kralja Peteršilja? Zakaj se v ognjišču tako kadi in smrdi? Oči me pečejo, ura bi bila spet doma. Kaj pa je spet na robe? Nič, pač pojdi. Saj si kome prišel. Vidiš, večera ni kuhana, a? Vse se mi je zažgano. Ja, voham. Nikar se ne smej, ne bom dovolila, da pozabiš, kdo sem. A sem biti pozabil.
Super si, super. A bi ti bil princ bolj všeč? Ja, ti hočeš, da kuham, ribam, šivam in skrbi za kure, kot da je to moja dolžnost. A zato me nimaš rada, ker sem svinjska pastir. Kako si upaš govoriti o ljubezni? Če me ti lahko imela rada, bi bila vse kot v pravljici. Na vrtu bi rasla najlepša vrtnica, poslovc pod oknom bi pel najbolj nežne pesnice. Neumnosti klatiš. Lačna si, zato stečna. Nisem. Spekel ti bom pogačo za večerjo. Muke ni več. Sej še bila. No, zdaj pa ni več. Raztresla se mi je, pa sem jo pometla v smeti. Pogledat grem, če so kure znesle kakšen jajc. Razbila sem ga. Kjer ga? Jajce. Daj boš končno nehala delati traparije, pa se obnašala kot princesa. Sam jeziš se pa zadiraš. Kako si lahko tako neljubezniv? Danes bo šla na trg prodajati posodo. A jaz Če ne, bova pa lačna. na trg ne grem in podajam posodo, saj ne znam. Se boš pa naučila. Ne moreš me prisiliti. Znarem od podane posode pol kup moko pa jajca. Če bi to vedel moj očka. Aj pa moj, zdaj pa poji. Sovražen je. Bit res, zdaj imaš posodo. Najraje bi vse vrgla po tleh. Meseček, umazana si. Nikam se ne trudi, če ne gre na trg, pa ne bom umazana. Zakaj si delaš, da ti je kaj do mene? Saj ti je vseeno, če si nesrečna. Kot prava ciganka si kaj, si zdaj zadovoljen pastir. Ne bom zadovoljen, dokler ne prideš nazaj z moko pa jajci. Pusti že to prekleto cunjo. Raj povej, kaj si nadvezal kralju tulipana o Štefanu. Slišati hočem resnico. Rekel sem, dragi papa, kako imeniten fant je Štefan in kako dober kralj bo. Vendar mi kralj tulipan tega ni verjel. Rekel, da je Štefan nor in da izhaja iz zelo čudne družine. Nikar ne. Kralj tulipan mi je natanko povedal, kaj si mu rekel o Štefanu. Kdo pa misliš, da si? Boš že videl čez 2 uri. Čez 2 uri? Ob 8. Točno, minil je mesec, ki sem ga dal Štefanu. Točno ob 8. Ampak saj nisem mislil resno. Kralj mora držati besedo in govoriti resnico. Kot ti, kaj ne? Jaz nisem kralj. Še ne, nekega dne pa bom. Točno ob 8 boste razdelili Štefana, ker se ni poročil s princeso Dorotejo. Kje pa je vaš Štefan? Ni ga, ker se je princesa poročila s svinskim pastirjem. Zato bom jaz postal kralj. Ti izdajalska hinavska opica, ti capinski lažnivik izdali. Rejš imam svinskega pastirja za deniča kot takega princa, kot si ti. Kupite hlebčke, roglečke, kupite jabolka, tudi jabolka. Pozdravljene! Pozdravljeni! Pozdravljene, drage dame! Pripravili smo vam veliko predstavo. Zares! Jaz sem poštena panelka in prodajam kruh in sadje in nisem za zabavo kruh, oblečke, kupite. Med vas je prišla domačna družina, ki bi vam rada predstavila vse svoje umetnije. Glasba!
svoje šale. Kateri tepec je naredil tu neukusno posodo? Boste ločevali, vas dam pretep. Uboga Marcabanka, očitno se ti je zmešalo. Kako pa govorite z mano, ne veste, kdo sem? Težko bi rekel, da smo vsi nekdo, potepenka z dolgim jezikom. Kako si drzneš? Čakaj, da povem možu. Kaj? Princesa Mesečina, dovolite, da vam čestitam za pogodko, princesa. Kako hudobni ste, le kako je lahko princ tako neštesen? Menda ne mislite, da je vaš pastir plemenitejši? Seveda je. Princeska? Je res ona? Seveda. Na vašem mestu bi se ne približal. Kdo pa se je kaj vprašal? Tako dolgo smo vas iskale. Zakaj nas nič pogleda? Zalivajo rdečica sramu zaradi ponižanja. Vi bi morali zadevati. Ne jokajte. Vaš oče je v skrbeh, misleči pa z vas. Domov pojdimo. Domov naj grem. Bolje bi storila, če bi se pred mesecem poročila z mojim bratom. Z vašim bratom, če vam je Štefan Hulič kaj podoben, sem bolje storila, kot sem vzela svinskega pastirja. Vse se mi dozdeva, da ste se zaljubili v tistega buca. Tako je, prav imate. Želim vam veliko veselja z njim. S lepim vedenjem se pa res ne moraš postavljati, Francesco. Za svojo ženo zahtevam več spoštovanja, če sploh veš, kaj ta beseda pomeni. Tvoja žena, Štefan? Njegov brat? Prepozen si, Štefan, mesec dni je mimo. Ne še, ni še odzvonilo 8. Štefan? Vodnica? Slavček? Zato je princ svinski pastir. Prepozen si, Štefan. Ne bodi smešen, Francesco, pojdi z mano. Joj, na pomoč! Kaj si naredil s Franceskom? V gnoj sem ga vrgel. Papa, dovolite, to je moja žena Mesečina in to so njene prijateljice. Tvoji oče ne sme me videti take. Presneto, Štefan, fant odpade si. Od srca dobrodošla. Nikar ne skrivaj obraza. Dej no, nikar se ne boj. Tvoj očka in jaz sva stara prijatelja. Sošolca, povabil sem ga na obisk, je že na poti. Štefan, ti pa svoje ženi vse podari prstan. Da bi mi podaril prstan, ne sprejemam daril, plačujem po običajni ceni. Moje dame.